pozdravljeni vsi skupaj z moje strani, sem Mateja Kodevča-Zupančič in ogromno ljudi med tem časom me je sprašvalo, o čem bom govorila, kaj vam bom predala. In 14 dni nazaj sem dobila na Facebook zasebno sporočilo od bivšega sošolca iz gostinske šole tole. Oj, s čim se ukvarjaš, Mateja? Vem, da je nekako povezano z duhovnostjo oziroma osebno rastjo, sam mi ni čist jasno kaj, lepo bodi. Kaj sem mu odgovorila? Ne, ostane še mečkrat skrivno. Pred 4 leti sem se začela ukvarjati z nečim, kar se še zdaj ukvarjam, in takrat se je v bistvu začel moj proces osebne rasti, nezavedno. Ogromno ljudi pravi, da moraš padeti na tla, da se začne sam sabo ukvarjati, ampak pri meni ni to tako. Čist nezavedno sem pala pač v nek proces. In če pogledam, kakšna sem bila jaz pred 4 leti ali pa danes, sama sebe ne prepoznam. Ogromno ljudi se je zamenjalo, prav tiska ne gredo načel danes na mene, grejo stran, pridejo drugi. In kakšna sem bila? Zelo zaprta oseba. Ni šans, da bi pokazala kakšno ranljivost, kakšna čustva. Nesamozavestna, prestrašena, nezadovoljna, jezna nase in na cel svet. Ljubosumna, kritična, brez želja in ciljev. Kaj so to cilji? Se mi ni noben uči o tem. Nisem imela rada sama sebe. Težko sem pohvalila sama sebe, da bi tako recimo predavala v javnosti, ni šans. Pa še ogromno teh stvari je bilo. In kakšna sem danes po 4 letih? Zdaj zame ni danes prvič tole, da bi predavala. Predavala sem že na naših seminarjih, ampak tukaj je prvič, recimo, ko govorim o tej temi, tako da se tudi tresem. Okay. Zelo odprta oseba sem, se pravi, pokažem čustva, pokažem, kakšna sem, masko sem dala stran. Zelo sem samozavestna, zelo iznajdljiva, modra, zaupam vase, točno vem, kaj želim danes, točno vem, kakšen partnerski odnos želim imeti, točno vem, kakšne sanje imam in tako naprej. Zaupam v življenje, grem čez svoje strahove. Ne rečem problemi, ampak zame so samo izzivi, izkušnje. Znam se postaviti zase. Hvaležna sem za vse ljudi, ki prihajajo v moje življenje, za vsako izkušnjo, za vsak izziv. A grem prehiter. Petra je rekla 10 minut, zato ful hiter. Odprta sem predvsem za nove ljudi in nove priložnosti. Včasih, če sem dobila kakšen klic, sem dala dol. Danes sem odprta pač za nove ljudi in nove priložnosti. Oseba, ki odpušča, upam si. Veliko si danes upam, kar si pred 4 leti nisem upala. Oseba, ki ne goji zamere, oseba, ki nima občutka v krivde in danes verjamem v velike sanje in v čudeže, predvsem v čudeže. Čudeži se mi dogajajo, zato ker sem se enostavno odprla. In verjamem, da čisto vsak človek v moje življenje pride z namenom, da mi da en tist košček v moji puzli, ki manjka. Veste, kaj je puzla? Ste že kdaj sestavili kakšno? Ja, ok. Se pravi, človek, ki pride v moje življenje, da meni en košček in jaz dam njemu en košček. In trudim se, da tega namena pač ne prezrem. In kaj sem odgovorila temu mojemu bivšemu sošolcu? Pa dajmo pogledati moje skrivnosti. Ukvarjam se z MLM-om in zraven je ogromno osebne rasti. A veste, kaj je MLM? Mrežni marketing. Ne bom delala nobene reklame, ker ni to moj namen, ampak z mrežnim marketingom se je v bistvu začela moja osebna rast in to zelo velika osebna rast. In ko slišite mrežni marketing, na kaj najprej pomislite? Katero? Umno v Gizi ali finančne piramide? Zdaj, ko jaz na svoji poti srečujem oziroma delam ogromno z podjetniki, z ljudmi, ki so na položajih, z študenti in tako naprej. In ravno preko teh odnosov sem se zgradila. In ugotavljam, da samo v odnosih, v partnerskih odnosih, v družinskih odnosih, v prijateljskih odnosih se dejansko gradimo. In vem, da vsi se ne moramo ukvarjati z duhovnostjo, pa s pisanjem knjig in tako naprej. In če se boste kadarkoli lotili kakšnega mrežnega marketinga, dajte si zapomniti tole slikco. Najprej je navdušenje. V Sloveniji recimo vsako leto začnemo z enim novim mrežnim marketingom. Zakaj? Ker smo majhni, razgledani,
pametni tukaj probajo, da se učijo, naredijo napake, potem gredo pa ven. Ne? In zato je pač mrežni marketing pri nas dobil priokus. Ne? Imamo pač tista prepričanja, da je to nekaj slabega in da je v bistvu to piramida in tako naprej. Donald Trump je rekel, da če se ne bi ukvarjal s tem, s čimer se ukvarja, da bi se ukvarjal z mrežnim marketingom. Tako da, zmeraj je najprej navdušenje. Prijatelji, sorodniki vas pokličejo, vam predstavijo kakšen projekt, kakšen dober proizvod in vi ste navdušeni. In potem dobite tele puščice. Puščice dobite od svojih najboljših prijateljev, sorodnikov, znancev, ker jim hočete dober. In zelo malo ljudi gre čez te puščice. Odnehajo pri 5, 10, to ni zame, brez veze. Stalen stik z mentorjem, se pravi, stismo človekom, ki vas je papelo, oziroma poiščete človeka, ki je že nekaj časa v tem uspešen, da se ukvarja. In če greste čez vse te puščice, boste dobili držo, odnos, boste samozavestni. In za na koncu, vsakič, ko poskusite kaj novega, boste enostavno imeli čuden občutek. To je tako, kot recimo, če zamenjaš partnerja, ne? Čisto enako. Se ga moraš spet malo navaditi, ne? Tako da na začetku je čuden občutek. Tako da, moje sporočilo danes za vas je, če vam pride v življenje mrežni marketing, ne narediti en korak naprej, ampak dejte ga nazaj, ampak dejte ga naprej in dejte probati. Jaz osebno sem dala ogromno svojih strahov ven in danes sem pač oseba, kakršna sem. Tako da hvala za posluh, pa predajam naprej besedo.